Dobro večer, dame in gospodje. Gledate zadnji Studio 5 v letu 2013. V njem pa gostim človeka Slovenije goriške zemlje, ki je pred več kot 5 desetletji zapustil rodno grudo. Zgolj fizično, nanjo ni nikoli pozabil, nenehno jo je opeval. Tudi domovino, ki je zanj bistveno več kot le košček na planetu Zemlja. V Studiu 5 koledarskega leta ne bomo zaključili ne gospodarsko in ne politično, temveč kulturno. Življenjsko, če pa vzamem mojega nocojšnjega gosta, takšno kot je življenje. Tragi, komično. Dobro večer, Tone Kuntner. Gospod Kuntner, v tem letu ste obeležili 70 let svojega življenja. Širok igralski opus, širok pesniški opus je za vami. Zakaj pa se imate vi v prvi vrsti za igralca, v katerem poklicu ste se v bistvu utrjevali, kot sami pravite, ali ste vendarle v prvi vrsti pesnik, kajti pesnili ste že tam v 60-ih letih in bili tudi leta 1970 že nagrajeni? Rekel bi, da sem oboje. Ampak bi rekel, prednost bi dal literaturi, ker je človek v literaturi. Kot pesnik sem veliko bolj svoboden, sem sam svoj. Nisem odvisen od nobenega drugega teksta, ne od režiserjev, ne od soigralcev in tako naprej. Čeprav sem zelo rad počel to, kar sem, po poklicu sem igralec in sem to tudi zelo rad počel. In tudi seveda tako, kot v poeziji se izpovedoval, kolikor je pač seveda človeku dano v gledališču se tudi izpovedovati. Je. Posod je ta možnost, vendarle svoboda je večja v poeziji. In pravzaprav tudi bolj preprosto, ker lahko to počneš na cesti, na sprehodu, na kolesu, kjerkoli. Vi pravite, da v bistvu lahko preživiš ali pa živiš samo tako, da sebe izpoveduješ, ne? Vi se nenehno izpovedujete, bodi si na odru, kjer mora biti človek, igralec, torej samozavesten in pa ne nazadnje prepričljiv, imeti kritično oko, govoriti o tistem, kar vidi in čuti kot pesnik, ne? Ja, jaz mislim, da je vsak resen umetnik izpovedovalec sebe, izpovedovalec sveta, ki ga živiš in seveda izpovedovalec duha časa. Ampak to gre vse skozi tvoj mlin in to je edini smisel. Mislim, da ni smisel, da bi se nekam postavil, da bi te postavljal v literaturo ali pa v umetnost, ali pa da bi se šel umetnika iz silo. Z tega ne moš pač iz sili, to si ali pa nisi. Poeta nascitur, Filozofus fit, to še kar vela. In meni osebno je najbolj važno, da povem tisto, kar mene boli, kar mene veseli, kar mene žuli. Se pravi izpoved. Vi ste rojeni 13. maja sredi druge svetovne vojne leta 1943 v družini, na kmetih, v Slovenskih goricah, v srčju Slovenskih goric. So bile igralske sanje, da tako rečem, ne? Tiste vaše sanje, za katere ste verjeli, da jih je zmožno uresničiti. Starši, čeprav se na nek način živeli v konzervativnem okolju, igralstvo AGRFT je bil za vaše starše nek nov svet, nepoznan, ampak vas nikoli niso pregovarjali, Tone, ne odidi, najprej v Bistrico ob Dravi, da ste bili bližje, torej klasični gimnaziji, ki ste obiskovali v mesto ob Dravi, potem pa tudi v Ljubljano. Ampak ta vaša navezanost na to rodno grudo, kar sem omenil v začetku, vas je vedno spremljala, ne? Vi se, če se dotakneva najprej v Ljubljani, v nekem tujem svetu, niste počutili dobro, ne? Ne. Ta pot igralska je tudi zame bila tuja. Jaz sem najprej začel pisati, že v 4. razredu osnovne šole sem napisal prvo pesem, pa od takrat naprej pravzaprav nikoli nisem nehal, ker mi je to bilo bistvo izpovedi. Ampak v nekem obdobju, v Bistrci ob Dravi, sem sodeloval, ko sem hodil v gimnazijo v Maribor, v amaterskem gledališču. In takrat sem
kot se reče, zavohal šminko in vse to teatrsko. In me je to nekako prevzelo in ker sem trmas kmečki človek, sem tudi to odločitev, ki sem jo takrat si jo vzel, sem rekel, jaz bom igralec. Jaz bom to počel zato, ker je to blizu literaturi, ker je to blizu velikim tekstom, ki jih sam nikoli ne bom zmogel. In to poslanstvo početi oziroma to poslanstvo nositi med ljudi, da govoriš boljše tekste, kot jih jaz znam napisati, to je, se mi zdi, tudi velika zadeva. In nisem nikoli mislil, da je igralec manj kot ustvarjalec svoje lastne literature. Sem vzel zelo resno vsako stvar, ki sem je počel in vsako stvar, kot sem že prej rekel, kot izpoved, kolikor je seveda to mogoče. Ali pa vsaj sodeluješ v izpovedi. Sodeluješ v izpovedovanju duha časa, rečmo. Gospod Kuntner, koliko krat še greste na trate, kjer ste se rodili v kmečki družini kot tretji otrok, k tistemu vodnjaku, ki je danes zasut in po katerem se bojda orientirate, kje je stala hiša, kje je stal hlev in tako naprej? Kako vi to vse veste? Ja, tako nekako sem imel včasih občutek, jaz grem pogosto. Tja, kot pač gre človek tudi pogosto na pokopališče, če tako rečem. Tam seveda ni ne hiše več. Tudi tisti hribčki, ki so nam otrokom bili blizu, so preorani, podorani in tako naprej. In so tam ene nove sadovnjaki državni nastali. In seveda nič tega ni več, ne hiše, ampak je nekaj časa in še danes jaz najdem študent, ki je bil kakih 25 metrov globok in kamor je mama ali pa oče, kadar smo se kje izgubili, tako nas niso našli ali priklicali, so najprej šli gledati v studenc, ali pa v mlako, ki je bila blizu. Tako da so včasih celo zgrabljam probali. Torej, imeli so strahove, otroci smo pač otroci, ampak smo se kje izgubili pri sosedih, pa v gozdu, tako naprej, po igrah seveda. Tako da je meni vse to, kar danes tam vidim, kot nekak, jaz še vse vidim tako, kot je bilo, vse, tudi v sebi še vedno podoživljam in tist, bi rekel, tisto ilovco, ki je tam, je še nosim danes na čevlih in v srcu, tako da se tega človek pravzaprav ne more znebiti, pa če hodiš ne vem kam, če se seliš, ne vem kam je to pravzaprav hodi s teboj. Tako da imam občutek, kot da hodim na pokopališče. Ker moji starejši so pravzaprav vsi tudi tam pokopani, pri Mariji Snežni. Mama pa oče pa že v Limbušu, ko smo se pol preselili sam. A se motim, če rečem zelo pavšalno, da v bistvu vi živite že 50 leti v Ljubljani, ampak s pesmijo, s poezijo pa ste nenehno v vaših Slovenskih Goricah. Nenehno se vračate tja, kot da živite tam en virtualni, en imaginarni svet preko poezije, tam, kjer ste odraščali. Glejte, sreča je v tej preljubi in lepi Sloveniji, da je tako majhna. Take dežele, zdaj pa sploh, ko so pravzaprav ceste, nas povezuje, imamo avtomobile in to je malenkost priti na to obrobje. Včasih je to bilo obrobje. V Ljubljani še danes veliko ljudi vem, ki niti do Maribora niso prišli nikoli, kaj še le v Prekmurje ali tako naprej. Danes je to bolj dosegljivo in jaz pravzaprav ta mali slovenski svet živim, ne glede, da sem v Ljubljani. Pa tudi mesto mi ni tako zelo blizu, sem nekak tujec sem bil, ko sem prišel in sem še. Ampak tista ilovca sem še me drži, kot pravim, na srcu in na čevljih. Tega se človek vseeno ne more znebiti, ker sem od tam odšel v naj, bi rekel, najobčutljivejših trenutkih.
tam okoli 12-13 let, ko se človek je že nekje doma in tistega se ne znebiš nikoli. Tako kot recimo, jaz sem bil bezdomci, pa so rekli ljudje, ki so šli 20-30 letni tukaj, so šli v Avstralijo, ne, pa rečejo, ja, mi smo zdaj tukaj doma. Mi smo zdaj tukaj doma, ampak ni pol ure, ni pol ure zatem, pa rečeš, ja, po leti gremo pa spet domov. Ni tam doma. Ni tam doma. Če je zapustil domovino, recimo mogoče 5-leten, ja, 6-leten, ne, to je možno, da se pol tam, da si tam rasteš v ta najbolj občutljiva leta tam. Jaz sem svoje občutljiva leta preživel tukaj, v Slovenskih Goricah, Maribor pa tule in sem tu doma. In se tega pač se ne da zatajiti. Zdaj, vaše življenje je bilo na kmetih takrat, ne? Otroštvo po drugi svetovni vojni vse prej kot lahko, ne? Tudi na nek način pomembno vlogo igra tist kraj brez hišne številke, ne? Cmurek, ne? Ki ga tudi v pesniški zbirki opevate, ne? Ja, seveda, tam ni hiše, tam ni nič, tam so samo moji spomini, oziroma moja notranjost tam neko drugač spregovori, drugač zažari, ali pa sem drugače tiho. Ne vem, kaj bi rekel temu, to je pravzaprav vprašanje za psihiatre, ne? Se je pravzaprav pesniško vprašanje, tudi vprašanje psihe, ne? Kako človek to doživlja. Jaz si pač nekak pomagam živeti s tistim, kar sem. In do nekaj, tako sem rekel, do tistih let se človek nekak formira, vsaj čustveno, dokončno. Je bilo to vaše življenje, to vaše otroštvo v časih materialno pomankanje, pa v bistvu veliko duhovne hrane, ne? Pa mogoče, da ste bili na nek način, vendar le, ko ste šli v klasično gimnazijo, 12 let in pol ste bili stari, ne? So vas iztrgali od tam in se nenehno to, na nek način domotožje izpeva, kot nekaj nedoživetega, da bi želeli še nekaj doživeti tam, ne? Vi ste bili zelo navezani na pokojnega očeta in mamo, ne? Ja, seveda. Sploh družinsko smo živeli, nas je bilo 9 pri hiši. Oče, mati, pa 2 preužitkarja, babica, pa stric, stara, pa 5 otrok in to je bila kar precejšna družina. In ko sem jaz tam šel, kmalo zatem smo vsi odšli od tam, ker smo šli iz tega kmečkega sveta, ki takrat ni bil rožnat. In to še moram reči, da nismo živeli, bi rekel, taki stiski, kako na kmetih, pač je vedno kakšno jabolko, vedno je kaj, nismo bili lačni. Stiski so pa po moje živeli naši starši. In to bi rad rekel, imel sem lepo mladost. Imel sem lepo mladost, zato ker sem bil mlad. Te skrbi za družino ni bila moja skrb. Živel sem v topli družini, v, bi rekel, duhovno, ne bogati ravno, ampak duhovno usmerjeno predvsem po mami, ki je bila globoko verna. Živel sem pravzaprav med dvema skrajnostma ali pa dve smeri, duhovno po materi, ki je bila globoko verna in nežna, in oče, ki je bil trd, neizprosen, čeprav je pokazal mehkobo velikokrat, ni o tem dvoma. Ampak ravno te prave skrajnosti sem doživljal, oziroma eno moško plat trdo in mehko žensko, tako smo vsi otroci zrasli bistvo v normalne okvire tega sveta.
In kot otrok pač seveda ne čutiš te stiske, ker drugi za tebe skrbijo. Predvsem pa bi rad to rekel, ne samo za mojo mladost, tudi za drugo mladost. In za vse reči, ki so se pri nas zgodile, Slovenijo vred, ki danes imajo nekdo kakšne nostalgijo po nekih prejšnjih časih. Seveda nostalgija je, ampak ga ni takega totalitarnega sistema ali kakršnega koli življenjskega sistema, da ne bi bilo fajn biti mlad. In to je tisto. To je tisto, kar človeka dela optimista in zdrži. Če si mlad, je fajn. Zdaj, ko smo stari, a pa tisti, ki so stari, pa hrepenijo, kako je bilo takrat fajn. Ni bilo fajn. Ni bilo fajn, ampak ker si bil mlad, nisi imel velikih potreb, ker je bila ljubezen, ker je bilo vse tisto na pravem mestu in duhovno življenje in trdo kmečko delo, pa se to nič ne banaliziram ali pa idealiziram, sploh ne. Ampak tudi to človeka dela. Recimo, meni na pamet ni prišlo, oziroma tudi o staršem ne, da bi jaz iz šole prišel domov, bi rekli, zdaj pa ti lepo sedi, pa to naloge naredi. Ne. Jaz sem vedel, da ko pridem domov, sem moral iti na njivo, sem moral iti pomagati delati, ali pa sploh pa v takih, kadar so bile sezonska dela. To ni bilo vprašanje, to se dela zvečer. In jaz sem zato naloge že kar v šoli naredil med pauzo. Tako da sem bil fraj. Ne. In to se mi zdi prav. Prav, da rasteš v delu, da imaš kar naprej nek odnos do skupnosti, v kateri živiš. Ne? To nas ni doben toleriral. Ne? Že, če je bilo kaj posebnega, se rekel, ja, kar pa naredi to, pa tako naprej, ampak v glavnem pa ne. Smo živeli s svojimi nalogami, s svojimi osebnimi, šolskimi in kmečkimi doma pri delu. Slišal sem, da ste ženo svojo spoznali v bistvu v klasični gimnaziji, ampak v bistvu ta iskrica, če tako rečemo, ljubezni je preskočila mnogo, mnogo kasneje. Ne? Tudi v Ljubljani v študentskih letih ste, kot sami prepovedujete, živeli bolj zase. Nikakor se niste v polni meri vključili v to klasično študentsko življenje. Ne, res je. Sem vedno bolj živo zase, tudi že prej doma. Sem zelo rad tudi sam, ki je živo na paši, pa tako sem se kam v samoto zatekel, čeprav smo vedno bili kar precejšnje število ljudi vedno skupaj. Ampak zlasti pa v mestu sem pol, nisem se užival v to. Pa tudi v gledališču, ko sem delal, sem se zatekel, sem šel po svojih poteh, nisem se družil zelo veliko. Vse se moraš družiti, ker drugače ni mogoče. Ampak vendarle ni bilo to prednostno. Sem vedno neke svoje poti samotne hodil, kar tudi literatura zahteva. Če nekaj kaj zdaj moraš sam s sabo se pogovarjati, ne, kot se reče. Tako da sem v bistvu živo med dvema, tudi med dvema družbenim, v teatru se ne moš temu izogniti in svojim literarnim, tihim, nočnim in samotnim življenjem. Čeprav moram reči, da tudi v teatru se nisem zelo veliko održeval tistih banketov ali pa ne banketov, mi rečemo to, teh opravljavskih seans, ne, tisti, kadar imaš kaj časa, pa se nekaj. Jaz sem vedno rešil, šel pa sem. In to je bilo dobro. To je bilo dobro. Ker veliko stvari niti vedel nisem, kaj se dogaja v teatru. Jaz sem včasih doma od žene zvedel, od nekih drugih, kaj pa ta, pa oni, kaj to za ne stvari. Sem rekel, res, nič ne vem. Tako da mene te stvari niso zanimale. Poleg tega dobiš eno vseben lahko negativen odnos do koga drugega. To me ni zanimalo. Mene je zanimalo to, kar počnemo na odru, kar počnemo skupaj v nekem skupnem prizadevanju.
te gledališke izpovedi. To se mi je zdelo bistveno. In hvala Bogu se nisem mazal s temi odnosi. Samo enkrat se mi nekaj zgodilo. Kaj jaz vem, to samo upravljanje je zahtevalo tudi kakšno opredeljevanje, da kakšne sestanko, pa sem se tako nekaj enkrat po svojem odločil, pa se mi ni zdelo važno, da imamo plače velike, pa to, pa sem se v tem smislu nekaj rekel, da ni važno. In pol so mi rekli, kaj ti se ne zauzemaš za nas, pa to ni bistvo, to je pravzaprav hobi. Tak poklic, kot je gledališki, kot je, to je pravzaprav hobi in moraš biti srečen, da lahko to počneš. Da se za hobi celo plačen. Ne? To se je meni zdelo fajn. Ne? Seveda sem pa izšel iz drugega sveta. Ne? Jaz nisem zašel, da bom kaj jaz vem, koliko zaslužil. Ampak jaz sem dobro živel proti mojim ljudem tam na kmetih. Se je meni zdelo to v redu. Ženo Sonjo imata dva otroka, Matjaža in Jerneja, ne? Med njima je leto in pol razlike. Sprva sta oba želela postati biologa, no danes je, tako. Matjaž je priznan biolog, Jernej pa je potem šel na AGRFT ja. In po njegovih stopinjah. Vi ste bili kot profesor, seveda za umetniško besedo na akademiji, tudi njegov profesor, ne? In v bistvu dvojna vloga, ampak nekje sem slišal, v enem intervjuju je Jernej dejal, da pa ste bili zelo kritični, da ste zelo redko pohvalili. Drži to? Ja, mogoče res, on je bil moj študent in moram reči, da je bil radoveden, občutljiv, da pravi. Jaz ga pa do akademije sem ga držal stran v teatru. Nisem ga hotel upelati v to, če se bi sam ne odločil. Zato je tudi prvo leto študiral, čeprav ga zgleda, da je matrologa prej, študiral biologijo. Zanimali so ga metulji. In mogoče so ga tudi metulji pripeljali v to metuljno življenje gledališko. No, v glavnem, on je, kar je počel pravzaprav zoper mene. Ampak ko sem pa videl, da se je odločil, seveda sem ga podprl, in tudi poskušal biti kritičen. Mislim, da je lahko pohvala, kar tako, je lahko dvorezen meč oziroma te lahko uniči. Prej kot pa kritika. Kritika te izostri, kritika te dela kljubovalnega. Ne? Se mi zdi, da to je bolj važno. Tako si jaz predstavljam. Lahko pa seveda kritika, to je občutljiva zadeva. Ne? Može biti malo psihologa študenti. Lahko pa neka kritika v neprimernem času človeka tudi podre. To sem moral študenti tudi biti zelo, bi rekel, previden. Ne? Ampak to ni pravil. Tu imaš občutek, ali pa nimaš občutka, ko gledaš to rast obetnika, ki je kot dojenček zacveti in vedno kaj novega, zve, nove melodije vidiš in nove, čist neke nove stvari in jaz mislim, tudi študentom pripovedoval to, sem rekel, poslušajte, od vas je, da od mene kaj profitirate. Jaz od vas sigurno profitiram. Jaz sem se na njih učil in te nadutosti je lahko zelo negativna, če rečeš samo jaz sem dober, tako naprej, kar je treba. Treba je se peteljini tudi, treba je verjeti vase, drugače si ne upaš iti na odr. Vendarle pa moraš biti skromen in gledati in se učiti na dva načina. Eno, zato je treba velik teater hoditi, eno je to, da gledaš, kako je treba delati pri dobrih. In drugo je to, kako ne smeš pri slabih. Pa ne biti nadut, ne nad slabim, ne, ampak sprijemati in srkati tisto, kar ti potrebuješ. No. Ja, zanimiva je vaša pot. Vi ste v bistvu v gledališče vstopili v bistvu takoj po končani akademiji in že leta 1983 prejeli tudi Borštnikovo nagrado za vlogo Kreonta v Smoletovi Antigoni.
Katera vam najljubša, recimo, dramska igra? Ker vi, če je vaš sin Jernej bolj, recimo, pristaš komedij, ne, ste vi bolj, rečemo, tragedij, ker vi pravite, tako. Da je življenje, da je vsaka komedija trpka, ne, pravite. Ja, tako je. Ja. No, prav ste prej tudi povedali, tragikomedija, življenje je tragikomedija. Življenje ni samo komedija in ni samo tragedija. Ne. Jaz sem bliže tragediji, jaz to življenje čutim bolj tragično. Moj sin pa, hvala Bogu, bolj z vesele plati, bolj z komedijske plati in fino je to, človek lažje živi na ta način. Seveda, polno in pravo resnično življenje je tragikomično. Tragikomično. Poglejte, zato je Shakespeare tak velik dramatik, ker tudi v Hamletu imaš nekaj tragične in imaš pri tragediji Hamleta imaš tam neke komedijske vložke, ne. No tako in tudi ta dobre komedije imajo nekaj tragičnega. So tako smešne, da je že kar žalostno. Tako se mi zdi, da tisti, ki so nad dramatiki ali pa tisti, ki v umetnosti bolj delujejo v smer komedije, so dobri tako, da gredo v tragedijo. Pa tragedije, tisti tragiki, ne, pa se tudi vmes nasmejijo. Na kakšnem pogrebu, recimo. Smešno. Torej, življenje je vsekakor smešno in je tragično. Prav, kmalo nadaljujeva tale zanimiv pogovor. Dame in gospodje, ekonomska propaganda, potem pa drugi del pogovora, tudi nekaj več o refleksiji današnjega časa, korelaciji med temami v gledališču in realnim življenjem, pa predvsem v domovini, pa tudi kakšno poezijo boste slišali. Dame in gospodje, nazaj smo v drugem delu pogovora s slovenjegoriškim poetom, če ga lahko tako imenujemo, priznanim dramskim igralcem, bivšim profesorjem na AGRFT Tonetom Kuntnerjem. Gospod Kuntner, prejle v uvodu oddaje sem dejal, da je domovina za vas več kot le košček zemeljsko oblje, več kot le geografsko gledano košček zemlje. Veliko pišete o domovini, veliko pesmi je, pa mogoče kar izvolite, da... Jaz mislim, da brez doma in domovine ni mogoče živeti. Samo tega se treba tudi zavedati, kaj je dom in kaj je domovina. Mi, Slovenci, smo pa doživeli posebno srečo. Peterle je rekel, da smo doživeli nasmeh zgodovine leta 1991. Dobili smo kot narod svojo državo. To je najvišji dosežek vsakega naroda, da pride do svoje hiše, tako rekoč. Jaz tudi uporabljam, ko v domovini govorim, prispodobo hiše. Hišo moramo pa mi napolniti, mi, ki v njej živimo. No in ob tem seveda podoživljamo tudi trpke trenutke, ki pač ni tako, kot bi moralo biti. Jaz mislim, da je domovinske ljubezni premalo. Domovinska ljubezen Slovenca, je rekel Cankar, čisto brez primere in slovenska domovinska ljubezen, čisto brez primere in podobne, ne da se nikakor opisati, ob njih se neha moja in vsaka umetnost. To še danes po 100 letih velja toliko bolj. No in te trpke trenutke, ki jih doživljamo med prijatelji, sem enkrat zapisal precej že nazaj, takoj nekaj let po osamosvojitvi, ko se človek vpraša, kaj se je to zgodilo z nami, da nismo več kakor prijatelji, kakor da nismo nikoli bili popotniki istih poti in dni, kakor da nas isto ne veseli, isto ne žalosti in boli, kakor da so se strgale vse vezi, duha in srca in krvi, kakor da smo zašli, se zgubili v temi. In kakor da ne sledimo vsi luči, iste luči,
Kaj se je to zgodilo z nami? Da smo postali vi in mi. Torej, ta odtojenost, ne? Ta odtojenost, mogoče tudi po eni strani, kar vi poudarjate, ne, od nekega kritičnega mišljenja, da pogosto ljudje, ne, ne govorimo več o tistem, kar vidimo, ne? In kje se je po vaše to začelo? Torej, da smo si postali tujci, vi in mi, ne? Pa zdaj prehajava, čeprav je zadnja oddaja v tem letu, pa jo vsako leto posvetimo neki drugi temi ali kulturni, bolj ali manj kulturni vedno, da ne govorimo o politiki, o gospodarstvu, ker vso leto poslušamo, ampak vendarle, kdo je kriv tukaj? Politika, tisti, ki so se vzeli to državo, da je njihova, da jo lahko plenijo, ali dejansko mi, ki smo pač ljudje podlegli v bistvu kapitalizmu. Kaj bi vi rekli? Vsi. Vsi smo krivi. Mi, zato, ker je pri nas malo ljubezni, premalo ljubezni do tega čudežnega, čudežne domovine, ki se nam je zgodil kot čudež leta 91. Premalo imamo radi to domovino. Preveč je v nas tisto, da bi samo domovinara mora tebi dajati, ne ti domovini, kot pravi Kennedy, je rekel, ne, ne sprašuj, kaj ti bo dala domovina, ampak vprašaj se, kaj lahko ti narediš za domovino. To je bistvo, to je naša skupna krivda. Se pravi, da je premalo ljubezni, premalo resno smo vzeli to domovino ob rojstvu leta 91. Politike smo si pa sami izvolili. Krivo se skupaj je pa napuh in pohlep. In pa napuh in pohlep ni levi in desni. Ni levi in desni. Ampak je ta pohlep in napuh večji pri tistih, ki so pri koritu bili. In si tega nismo naredili, da bi vsi iz istega korita zajemali z isto žlico. To je tisti napuh, to je človeški napuh in človeška pokvarjenost. In ker seveda imamo premalo radi, se premalo zavedamo domovinska ljubezen Slovenca, čisto brez primere in podobe, se premalo zavedamo tega čudežnega dogodka in premalo gojimo to naprej, tudi v šolstvu. Poglejte, cela generacija so jim pripovedovali, če se ni domovina tako važna, kaj to? Ne? Ali pa celo razglašajo nostalgijo po neki črtani domovini, ki smo... Mi smo dosegli zvezdni trenutek slovenske zgodovine. Narod, ki dobi svojo državo, doživi največ, kar mora doživeti. Mi tega nismo gojili ne pri otrocih, ne v šolah. In jaz nekrat enega zgodovinarja vprašal, ki smo bili študentskih letih skupaj, pa je bil poznaje pri LDS-u, pa je rekel, poslušaj, se rekel, pa kaj vi tega v šolah ne gojite? Pa mi je rekel, je bil politik tako, ne, mi ne bomo delali tako kot prejšnji režim. Ja, lepo vas prosim, sem, to ni stvar prejšnjega režima. Gojiti domovinsko ljubezen, odnos do države, ki je naša in ki je potrebna te ljubezni. To je potrebno, ko trava vode. In če tega ni, gremo v franže. Poglejte, in nobeden, ki je odnesel velike denarje, tiste denarje, ki nas zdaj tepe, niso tisti mali davkoplačevalci krivi, tisti človeški, da se kaj zatajijo, to je malo, to ni vredno. Tisti, ki so davčne oaze nosili denar, a so tisti, ljubijo domovino? Ki so nas in domovino okradili, ne ljubijo. Ta lov je bil na kapital odprt preveč. Tu bi morala država vendarle bolj striktno te lopove poloviti, te pokvarjene. To smo pokvarjeni ljudje, to so men pokradili, vam, sem. In zdaj si mi išemo te krivce. Pa kaj se po vaše človek tak rodi, da ljubi prečrtan S pa E, ali pač, ko pride do korita, postane
v narekovajih požrešen. Ja, vsak človek je pokvarljiv. Človeku ne smeš dati priložnosti. Priložnost delata tu. To je vedno bilo in bo. In tisti pri koritu so si to, čeprav so se deklarirali za tako rekoč leve, za mene je levo pozitivno. Samo ne takih levih, ko se zdaj razglašajo, da sem jaz največji levičar v Sloveniji, reče en tajkun ljubljanski, je pa je tako rekoč na levi strani, na tisti, ki je za mene pozitivno in laže ljudem. Ampak prav je, da laže, če so ljudje taki, da ga kljub temu volijo. Ja, on se pač znajde, če ima tako neumno ljudstvo, bo pač to naredil. Vsak človek je krval pod kožo, je pokvarljiv. Jaz poznam ljudi, ki so rekli, ja pa sej, a ti ne bi za svoje sinove to naredil? Pa bi? Ja, ne bi. Ne bi, ker verjamem, da so neke druge nad nami. Eni reče Bog, da so neke druge zahteve moralne, ki jih ne smeš prestopiti, ki te ne sme voditi samo zakon. Ampak moralni zakoni, ki morajo biti v tebi, tega ni. Zdaj pa retorično vprašanje, ne, za pesnika, kako pa bo nek politik zadostil morali, če še zakonskim okvirjem ne more? Ja, to je vprašanje, ne. Vprašanje je, ampak, glejte, jaz sem kdaj komu, kakšnemu prijatelju očital, pa kako boš ti s temi delati tam v parlamentu? Ja, rekel, se smo bili izvoljeni. Vidite, izvoljeni so bili. In jaz mislim, da bi to morali izvoljeni biti najboljši, moralni ljudje, izvoljeni. Ne? In ker se, glejte, jaz mislim, da je bistvo te pokvarjenosti, da je bilo korito samo dano enim, da se tu ni razdelilo, da s koritom in z denarjem se pol tu druge stvari delajo, to se pravi mediji in vse to, in tu preprosto se drug drugega onemogočajo. Ne? Ni pravega. In seveda je premalo ljubezni domovinske do te države. Nekateri so pač figo že po državi. In so lepo levičari prihvatizirali, kot bi rekel Jančar. Ne? To je ta prosta pokvarjenost, leva in desna. Ampak, kjer jih je pa bilo več pri koritu? To se vprašam. Zdaj pa, kar ste ravno sami omenili aktualnega politika, ne, opozicijskega vodjo, ne, tudi on ima precej nerazčiščenih ali pa nejasnih zadev, ja. Ne, tudi nepravnomočno obsodbo, ja. Prvo stopnje, ja. In tako naprej. Ne. A je prav, da se politike, ali levi in desni, eni in drugi, tepejo za to, kdo ima večje zasluge, da imamo to, o čemer se pogovarjava, o domovini. Ja. A je pomembno, ali sem zaslužen jaz ali vi bolj, ja. Ali pa je pomembno to, da torej to negujemo, kar vi poudarjate, ja. Da se čutiva oba, ja. Slovenca. Ja. Kaj nas Slovence sploh označuje? Da vem, kultura, jezik. Jezik, seveda. Ampak vi čutite, ne vem, na ljubljanskih ulicah, ja. Kjer živite, ko se sprehodite, čutite to slovenstvo ali preveč čutimo in glasbo, ne vem, bivših južnih republik, ja. In tako, ja. Naprej. Kako sleherni Slovenec, pomembno je, kako sleherni Slovenec verjetno v svojem vsakdanjem življenju izkazuje to svojo domovinsko, čisto na podzavedni ravni. Poglejte, jaz ne ločim domovinske ljubezni, ki ni leva in ne desna. Jasno pa je, jasno je, ker sem bil zraven leta 1991, kdo se je takrat upal izpovedati ljubezen in ne samo izpovedati, braniti. Lahko je bilo sanjati nam pisatelem. Sanjati je lažje, ampak vzeti puško pa te sanje braniti, tu se pa mora vsak sam vprašati, kdo je to naredil in kdo je pol na vlak skočil, ko je vlak že vozil. Kdo je to bil? In zdaj bi eni radi rekli, ja, vse zasluge so od vseh. Zasluge so od vseh. 90% je na plebiscito volilo oziroma bilo za samostojno Slovenijo. Kje je zdaj tistih 90%? Kje so tisti? To se jaz sprašujem. Ker jaz mislim, da določa človeka in odnos do države in domovine
srce, ne kapital. Ljudje so pa to zamenjali zdaj za kapital in Nemci reče Geld regiert die Welt. In kdo bo več denarja, tist bo tudi vodo, tist bo tudi rekel, kdo bo imel oblast. In je prišlo do takih absurdov, jaz sem zraven gledal, da tisti, ki so rekli, da, ne, da na dan proslave pa ne bom šel v Ljubljano, bom reč šel kak kino gledal, a kaj zvem kaj. Tisti so postali bolj ambasade v Sloveniji. Se predstavljate? Jaz mu ne verjamem. Prej se pa norca delal. Poglejte, gospod Kuntner, vi ste zdaj leta 2013, ne? Ja. Izdali pesniško zbirko Podorane sanje. Ne? Ja. V slovenskih goricah se ve, kaj pomeni podorati. Tako. Pa bo z tega, kar smo zdaj naredili, še kdaj kaj zrasla. Če bomo podorali to vse skupaj. Ne? Ja, jaz sem podoral te sanje, ampak je eno upanje ostalo, da bo iz teh podoranih sanj vendarle nekaj zrelega semena tudi podorano, ker sem podoral zrelo žito, ker sem podoral zrelo in poteptano žito. Upam, da bo zemlja tist čudež naredila, da bo vendarle še kaj zraslo. To je moje upanje. In jaz dum spiro spero. Jaz upam. Drugač bi čisto bupal. Čeprav sem to pri teh letih mojih je pač upanje zelo mečkeno, ampak moram pa reči, da vidim v tem, kar smo pred leta 91 doživeli, ko sem rekel, da bil zvezdni trenutek slovenske zvezde. To je tako velika stvar se zgodila, da se ne more nikoli več naprej zgoditi, tudi v mojem življenju ne, tako slabega, da ne bi ta zvezda meni osvetljevala ta slovenski svet. Zakaj, ali pa po vaše bolj, zakaj torej gledališče danes ne bolj korenspondira s časom? Ne vem, zadnji film, ki sem ga videl na platnih, ki je res se pravi, komuniciral s tem časom, je bil film Zupaniča, se pravi, dekana AGRFT, ja. Ne? Ja. Kako je Max Biget zasukal kolo zgodovine, oziroma ja. Zmaga, kot je naslov ja. Filma. Zakaj, ne vem, ne film, ne gledališče, zakaj nista, ne vem, bolj kritično do tega časa, z izjemo, pač ne obsojam, ne? Ampak recimo lahko izpostavim, recimo, kakšne Partličeve komedije, ki pa so vendar le komedije, ne? Tako. Ki se v bistvu smejimo temu, čeprav je to žalostno. Ne? To bi moralo biti žalostno, ker ne, danes bi bila komedija, taka komedija bi morala biti trpka. Trpka. Tako rekli, da bi se sam sebi smejal, bi se rekel, bo gled, sam sebi sem se smejal. Kaki smo. No, gledajte, jaz upam kljub temu, ker smo glejte, Slovenci smo ustali takrat, ko je bila največja stiska. In upam, da bo prišli enkrat tak na dno, da bomo morali vstati, če ne pač nismo vredni, da imamo svojo državo. Se bo blisk. Če, glejte, mi ne bomo nič več naredili, mi smo dosti stari, ne moramo več narediti, mi lahko še malo dosanjamo še, ampak če ne bodo mladi naredili tisto, kar imajo za narediti, in če je res, kot sem rekel, da je bil 91 zvezdni trenutek slovenske zgodovine, pa je bilo, jaz štejem zraven tudi NOB, tiste, ki so takrat sanjali o slovenski državi, tiste štejem zraven v ta rezultat. In če je to res, potem bodo morali mladi izgraditi to, ker je to tudi njihov rezultat. To je rezultat za njih. Se mi nismo samo za sebe, mi smo za otroke svoje in za svoje vnuke počeli to in zaradi svoje vesti. In pogledajte, nekaj bom povedal, ker smo ravno tu v Mariboru, tisti vstajniki pa to, kar se je tu začelo. Jaz sem se jih razveselil, da so mladi naenkrat spregovorili. Ampak izpregovorili so manipulirani. Manipulirani tega, če se zavedajo, ne vem. In enkrat samkrat, jaz sem se razveselil predvsem enega edinega transparenta, ki je bilo vrnite nam pomlad. To sem videl v Ljubljani, ampak samo enkrat, nikoli več. Kaj se je to zgodilo, ne vem. To je stvar mladih, da jim je treba vrniti pomlad.
treba mi je upanje vrniti. In če je tista pomlad, slovenska pomlad, bila zvezdni trenutek slovenske zgodovine, jim je treba vrniti to pomlad. Mi stari smo dolžni ne manipulirati svojimi starimi sanjami izpred tam oktobrske revolucije. Mi moramo iti naprej. Mi moramo iz tega, kar imamo, narediti svoja nebesa pod Triglavom. Glejte, v eni pesmi svoje pravite, ne? Tvoj svet je majhen, tvoj svet je trd, tvoj svet je hoditi na dnino, tvoj svet je složiti, složiti. V tem je naše prekleto bogatstvo. Mi smo prej složili, ne vem, Avstro-Ogrski, potem Jugoslaviji oziroma centralni oblasti v Beogradu. Danes služimo kaj? Bruslo pa skorumpirani slovenski politiki, ne vseh, ampak politiki nasploh. Ja, jaz sem kdaj, kdaj bi se lahko v Sloveniji zgodi ta pomlad, kot ste omenili, tist transparent, da se recimo zgodi, ok, zaradi drugih ciljev Ukrajina, ki se dogaja v tem trenutku? Poglejte, pomlad, ki je prvič zacvetela leta 91, je treba obnavljati. To je tako kot z pomladjo v naravi. Vsako leto treba je znova in znova obnavljati in zahtevati, če smo angažirani državljani, zahtevati, da to pomlad gojimo. Glejte, kmet vsako leto gre na novo sejat. Vsako leto na novo orat. In to ni lahka zadeva. In je treba gojiti. In gojiti je treba državljane, mlade, že v šolah. Im je treba povedati o domovinski ljubezni. Tu pa 20 let nismo nič govorili, šole niso nič govorile. Jaz sem enkrat sem se malo pohecal, ko je tam minister Šturm rekel, da na šolah naj zastave visijo vedno. Ne? In sem prišel na neko šolo, tu mislim celo v Slovenskih Goricah, pa sem se malo pohecal, sem pogledal, sem rekel, a imate zastavo? Imate zastavo? Pa je učiteljica rekla, kaj, kaj, a zdaj bomo že kar na ukaz obešali zastave. Si predstavljate, take pedagoga imamo. Namesto, da bi se razveselil, da je prišel en befel, en ukaz, da bomo pa zdaj mi imeli zastavo in se bomo ponašali, da imamo svojo državo. Ne, pedagogi so taki. Kako bojo pol otroci zrasli? V ljubeče državljane. Pa ne glede, gledajte, ni odvisno, to ni odvisno, a je mati revna ali ni revna, a je v ruti ali ima veliko bogatstva, ali ti lahko nudi vsak dan en nov avtomobilček za igrati, ampak ali pa samo kruh pa recimo sir ali pa kaj zvem kaj, ali pa žgance. Ne. Ni od tega odvisno, od bogatstva domovine, koliko ti imaš rad. Kdor to dela, tist ni ta pravi, tist ni bil med 90% in teh je bilo veliko, teh je bilo največ. Ampak verjetno ne v to pomlad z temi istimi obrazi, s temi, ki so padli na izpito. Ne? Tudi mnogi, ki so sodelovali v osamosvojitvi, so padli na izpito. Kajti to zelenje, to brstenje, ta rasa je dogajala tudi za njihovo korist. Ne? Tudi za njihovo korist. Ne? Ja, absolutno. In ne vem, za voljo neke zmage ne gre kar tako reči, dajmo geslo, kaj nam pa morete. Nekateri ste se tako obnašali, oprostite. Jaz mislim, da se je v tej pomladi na teh njivah zaraslo preveč plevela. Nismo naredili čiščenja. Veste? Nismo naredili lustracije. Lustracijo moraš narediti sam pri sebi, moraš narediti v familiji, moraš v vsaki družbi, moraš vsake dolgo časa malo prevetriti in čistiti. To so pomladi. To so te pomladi, ki prihajajo, ampak mi osnovne stvari nismo naredili. In tista osnovna napaka, tistega plevela, ki se je razrasla, tista je postala mogočna. Mogočna. In ker doma ni bila varna s svojim denarjem, je šla davčne vaze, odkoder ne bomo nazaj dobili, verjetno, nikoli. In smo... Pa je tega plevela tam, verjetno smo... več, da je težko ločiti zrnje od plevela danes, ne? Ja. Lahko ločimo danes zrnje od plevela? Res je to težko. Res je to težko. To je nek, to moraš znati gledati, to moraš znati srcem gledati. Ne? Ljudje ne gledamo srcem, ljudje gledamo tu ven, tu not, tam ven, kako boš avto vozil, pa vse. Te stvari gledamo, kako bom lažje preživel. In kar je tudi razumljivo, jaz razumem, ljudje pač... Zdaj, Evropska unija, ne? Od 1. maja 2004 je Slovenija članica Evropske unije. Ne? Zdaj se nas
lahko rečemo na nek način, umetno vzpostavila neka evropska identiteta, pojem evropskega državljanstva, ki je pravno formalen pojem. Ne? Ampak vendarle, pojem te Evropske unije, tako kot je tudi Evropski svet, poudarijo ravno tej kulturni raznolikosti, ta mozaik večjih narodov, večjih kultur, to je Evropa. Ampak kakšna je naša prihodnost v tej družini, glede na to, da bi želeli prevzeti neko skupno identiteto, ampak ne vemo niti, kaj bi dali v ta mozaik. Jaz mislim, da je skupna identiteta v kulturi, v odnosu do dela, v odnosu do, to je neka identiteta evropska. Ne? Vsak narod zase in Slovenci tudi moramo pa zahtevati, če samo z eno besedo rečem, zahtevati, da se bomo počutili v Evropi doma. Se pravi, da bomo imeli prost to srce za svoj jezik, za svojo kulturo, ne sme nas nič prisiliti, potem bo Evropa tudi naša domovina. Če bomo pa kakorkoli prisiljeni se odpovedovati nekaterim stvari, bistvenim stvarem narodnim, ali so to Finci, ali smo Slovenci, ali Francozi, ali pa ne vem kakšen majhen narod, ki je, če se ne bo počutil v Evropi doma in če bo to prevladalo, da se ne bomo počutili doma, potem bo Evropa razpadla. In je prav, da bo razpadla. Gospod Kuntner, kje je več domoljubja? V Ljubljani, kjer živite, kjer ste že več kot 50 let, ali v vaših slovenskih goricah, kjer je zagotovo manj plevela, manj tistega kapitalizma? Manj plevela. Tam, kjer je manj plevela. In jaz veliko krat hodim, sem zelo vesel, kadar me povabijo ven proslavljati, proslavljati državne praznike. Jaz zelo rad grem in grem zelo rad ven, rajši ven kot v Ljubljani. Ker čutim, da je več veselja. Tam je tako veselje, še vedno večje veselje kot recimo v Ljubljani. V Ljubljani pa tudi kaj za neke formalne stvari, mislim, da včasih že tako daleč pride, reče, se ne bojo več praznovali države. Zakaj bi pa praznovali? Ljudje reče, kaj se, mi nič ne da, nič ne. Ta odnos je zaradi te stiske, drug odnos pa je politikov odnos, kaj bomo zdaj to praznovali. Pa grejo tam pet ene take pesmi iz pred 50-ih let, ne, in kako da to nič ne pomeni, ne. Nespodobno je se tako obnašati. Jaz se v Ljubljani ne vidim dosti tega odkritega, torej, jaz ne vem, ali je treba danes skrivati domoljubje, ali kaj, ne vem. Ne, za mene, ali pa za koga reče, ki to kaže, pa se veseli, kaže vesel obraz, na državni praznik bi nam sem moral iti na smeh, na veselje. Ne? Ne, to se tako kislo držimo, mi Slovenci, bogi, zlasti tam. Na deželi pa je drugače, ker je manj plevela, manj plevela. Še znate, kaj je z dežele, še znate, kaj vašega narečja slovenskega goriškega, ki se prepleta na eni strani z madžarskim jezikom, po drugi strani nemškim, torej veliko ujev je. Boste kdaj napisali kaj, oziroma ste že v narečju? Ne, jaz bi kvečemo, mi smo doma nemško govorili. Nemško in slovensko. Ko sem bil si otrok, smo govorili slovensko, nemško. Tudi molili smo, recimo, demokratično, recimo, ker babica pa stric nista znala nič slovensko. Pa smo recimo pol molili po nemško, pa kar slovensko naprej. Odvisno, kdo je bil za mizo. Ne? Hočem reči, jaz sem tako demokratično vzdušje smo rasli, ne? Mi otroci. In ker smo tudi nemško govorili, jaz sem prej nemško govoril kot slovensko, ker smo bili sami doma, oče je bil še na fronti, pa in tako naprej, mama sama ni imela kaj dosti se ukvarjati z nami, ker so na njivah delali, pa tako naprej. Tako da jaz sem pravzaprav nemško prej govoril kot slovensko in mi je to, in kadar pridem v svoje kraje, avtomatično govorim bolj po domače, tako kot kot če prekmurci skup pride, imaš naenkrat prekmurščino govoriti in te preseneti. Ljubljanski prekmurc, kako govori čist nek svoj dialekt. Ne, tako da, drugače pa, kaj jaz vem, se pač podzavestno prilagodim sogovorniku nekak. Pa ne mislim nič na to, ne. Zlasti seveda sem pa bil v teatru vedno pod pritiskom nekih
elektorjev, ne, zlasti mi Štajerci, ki nosimo nek, globoko nekje svoj dialekt zraven. Tone Kuntner, najlepša hvala za tale pogovor. Veliko ostrega, kritičnega, poetičnega peresa še naprej in pestrosti življenja, navezanosti tako na rodno grudo kot do domovine na čim daljšo časovno komponento. Dajva pa se posloviti torej z eno od vaših preštevilnih pesmi, z ene izmed, mislim, da zdaj jih je že več kot 20 pesniških izmed. Hvala lepa. Hvala za pogovor. Upam, da se bo kaj prišlo tudi do ljudi, ko bodo poslušali. In bom prebral še par verzov iz knjige Podorane sanje. O tem so pravzaprav že prej govorila, o čudežu, ki se je zgodil. Zgodil se je čudež, še pomnite, bratje, prišlo odrešenje, bratstvo med brati. In z bratstvom pomlad, v vsa naša srca, v vse naše hiše, po vsej domovini in z domstvih sveta in spremenila brezupnost v upanje. A nismo zoreli in rasli, bratje, s čudežem tistih pomladnih dni. Hvala lepa. Dame in gospodje, bodite tudi vi čudež v življenju drug drugega, čim več bogatstva, ne tistega prekletega v prihajajočih in nematerialnega v prihajajočih prazničnih dneh. To je bil zadnji Studio 5 v letu 2013. Vidimo se ponovno 7. januarja 2014. Tudi do takrat dajete življenje dnem in vse dobro v 2014. Lahko noč.